za življenje. Specialni pedagog Marko Juhant. Dobrodošli, z nami je v studiju po dveh mesecih. Gospod Marko, dober dan. Dober dan, pozdravljeni. Glasba, nanjo se mislim, da v uvodu kot najino istočnico pa še nikdar nismo naslonila. Kaj vam pomeni glasba? Posebej takšni milozvočni toni se mi zdi, da gredo globlje v dušo. Kako pa vi razbirate to glasbo, ki je za uvod? Ja, mečken je tako, da malo pomiri, pa prinese eno težo zraven, no. Nimam vedno rad lahkotne glasbe. Če sem tako razpoložen, seveda, ja. Drugač pa tudi kaj težjega dam gor, tako da včasih reče žena ti, daj mal potišaj tole, ne, se vseh meni sliši. Ne, če... Marko, smo odkrili zdaj rokarje v vas. Tudi včasih. Ja, seveda. Je nekaj takega iz zgodovine, pač se potegne naprej in nekaj takih skladb, ki so evergreeni, tako za dušo, kot se reče, a ne. Sej, mislim, da vsakdo skoraj od nas, ali pa te naše starosti, ki imamo nekaj desetletij za sabo, nosi tudi ene par skladb, ki so takrat v pomoč, ko vse odpove. Pa lažje razmišljaš, ali pa te vrne v določene čase, prinese spomine, ali pa posebne občutke, ne govorim samo romantične, tudi druge take, vse mešane, vse tiste človeške, ki se naberejo. Marko, pomislite, pesem eno izmed teh, pa mi boste povedali, pa bomo po vdaji, če bo le čas, našli prostor tudi za to pesem, če ne pred 12. pa v nadaljevanju. A velja. Krasno, hvala. Mogoče ne drobna iskrica, mogoče pa še komu obudimo kakšne lepe, prijetne spomine. Marko, kar nekaj aktualnega se je dogajalo, odkar smo se zadnjič srečali, seveda ne moreva mimo teh preizkušenj, ob sicer, ki so v življenju, seveda še preizkušnje, ki so posledica vremenskega dogajanja. Mogoče, da zelo široko zastavim vprašanje, kako je v vas odmevalo, kako ste spremljali, konec koncu tudi vi ste človek, ki živi razmeroma blizu reke, z reko ob reki, vem, da radi tudi zaveslate, sami ste zgradili svoj čoln. Skratka, zgodb je nič koliko, tudi v povezavi z reko. Morda vaše mnenje ob tem. Pa karkoli vas je že nagovorilo, bi radi predali med ljudi. Ja, dejstvo je, da voda je še vedno osnova za življenje. Brez nje ne gre. Kadar je pa preveč, je pa to grozno divja in nevarna reča. Ne? In ravno takili trenutki me spomnijo, kako je zmernost pomembna, da si vsem zmeren, ne samo v eni stvari, ne? In da če, ne vem, če vzamem pogum, ki je, smo nekateri ljudje zgradili si svoje hiše, svoja bivališča, bodi si, da so plazovi zade, da so bregovi in podobne stvari, kjer se vidi, da je povzelo že skozi zgodovino, ali pa tik ob rekah, ali pa skratka, pa nekako smo pozabili na izraz stoletne vode in tako, ne? Ja, takrat se pokaže zmernost. Korajža ni vedno, ne, najboljša. Sicer je mogoče malo lažje bilo v nekem trenutku zgraditi tam. Mogoče je bilo ceneje, mogoče je bilo na kakšen drug način ugodno. Lahko je tudi izjemno lepo, takrat, ko je vse v redu. Ampak, ko pa začne voda odnašati vse tisto, kar smo delali leta in leta, mislim, zame najbolj grozljiv občutek je, da so ljudje zgubljali prenovljene ali pa nove domove in zdaj tega ni več, krediti so pa še ostali. In kaj bodo zdaj, ne, mislim, brez pomoči ostalih, to je pa zame pa res grozljiva izkušnja, kar se te povodni tiče. To so seveda doživljenjske investicije. Enkrat imaš občutek, da v to vlagaš in potem imaš, gradiš si svoj dom, posebej Slovencem, veliko pomeni, smo navezani. Marko, prednost teh naših oddaj, tudi vseh ostalih, ki jih ustvarjajo kolegi, je, da
Vendarle ob materialnem, ob tej fizični varnosti ne pozabimo tudi na hrano za duha, da poskrbimo za čustva, da imamo dobra temelja tudi v odnosih, da imamo skupnost. V takšnih trenutkih se to izkaže. Komu je lažje, ko ima tudi ostala temelja trdno zasidrana in hvala za številne misli, ki ste jih že leta prinašali med poslušalce, kdor je to resno jemal, je delal tudi na tem področju in gradil lepe hiše tudi v tem pomenu. Ja, seveda, če je v partnerstvu, če gre na robe, v zakonu, če gre na robe, če gre z vzgojo, kaj hudo na robe, potem nam lepa hiša, lepo stanovanje, drag avto, tisti hip ne pomeni popolnoma nič. Oziroma je tam nekje, ampak ne šteje. A ne? Zato je to, kar naredimo kot osebe, kot ljudje, kar zgradimo skupaj v tej družinskem smislu, kaj pomeni družina, a ne? Kaj pomeni povezava z ostalimi, a ne? Kako na široko se bomo povezali s svojimi sorodniki, pa s katerimi bolj. Ne? Sej včasih imamo občutek, tale sorodnik je pa mal drugače, se bolje razumeva, smo si bliže, čeprav živi bolj oddaljeno. No, v situaciji, kot je bila zdajšnja, je tisti sorodnik, ki se morda malo manj dobro razumeva, pa bliže lahko bistveno bolj pripomogel k moji situaciji, če se je to dogajalo. Ne? Da ne omenim tistih, ki niso sorodniki, pa ki nam grejo včasih grozno na živce, po drugi strani so pa vedno ta prvi, ko treba izkazati pomoč, to so pa sosedje. A ne, in koliko vlagamo v sosedske odnose, koliko krat se ustavimo ob meji, ne vem, če imamo par metrov trave za pokositi, pa sosed tudi, rečemo dober dan, kako je, se vprašamo, upamo sploh še vprašati po zdravju, ali imamo občutek, da je to že preveč intimna stvar, ali pa če imaš kdo koga v bolnici ali pa kje drugje, da povprašaš, kako je. Jaz srečujem ljudi, ki pravijo, jaz se bojim to vprašati, ker se mi zdi, da to ni moja stvar. Ampak je tista primarna skrb, zadej je vprašanje neizrečeno, a kaj rabiš? Mogoče nekdo, ki je, nima takega človeka več doma, je v bolnišnici, pa recimo, da je edini šofer v družini. Bodo verjetno rabili prevoz. Avto je na voljo, ali kaj dosti stane, če vprašam ti, a kaj rabeš, a te treba kam pelati, če vidim, kako stvari gredo. Ne zato, da bi ljudje postali odvisni od tebe, ne zato, da bi se izkazal dobrega, ampak zato, ker nekdo to potrebuje. In če jaz lahko podarim nekaj takega, kar nekdo dejansko potrebuje, tisto je praviloma zelo gor vzeto. Tisto je, ima vrednost, nima cene, ima pa vrednost. In v naslednjih trenutkih, ko se zgodi karkoli, ker je enkrat bom tudi jaz na vrsti, če ne opovodni, bo pa kakšna druga stvar. Nekaj se že zgodi, vse zadnje se zgodi starost, se zgodi bolezen in podobne stvari. In če kaj potrebujem, če se lahko na nekoga obrnem, pa tudi ne gre za tisto preračunavanje. Aha, mi smo vam tole pomagali, zdaj ste pa vi na vrsti, da nam pomagate. Ne. Samo človek človeku. Samo človek človeku, takrat, ko je potrebno. Če lahko pristno pomagaš, pristno od srca daš, podariš, pa je to lahko preprosta stvar, kot sem prej omenil, nekoga nekam odpeljati. Ne vem, do trgovine, če ne gre drugače, a ne? Do trgovine, otroka v vrtec, ali nekaj podobnega, otroka pa mamo v vrtec, a ne? Je to lahko velika stvar za tega, ki to potrebuje. Ni pa to nekaj, kar bomo zdaj beležili pa delali, koliko jih do komu dolžana. Ne? To se dela praviloma, take stvari nastanejo v družinah, znotraj družin, tam, kjer imajo otroci določene razvojne težave.
oni začnejo preračunavati, zdaj si pa ti meni dolžan tole, ker sem jaz naredil tole in se poznamo pol tiste zgodbe, a neko otrok pove, koliko je mama dolžna otroku, nazadnje pa mama izstavi račun za to, da ga je 9 mesecev nosila, da je se po noč zbujala varstvo in tako naprej. To je dolga zgodba, ampak na koncu se vidi, da je otrok še vedno mami dolžana, ne? Če preračunavaš na tak način. Po drugi strani pa otrok ni nič dolžana. Ne? Če gradimo odnose, če pazimo na to, da damo svojo ljubezen in da jo sprejmemo tistim svojim najdražjim, potem mi ni treba preračunavati. Ko razmišljam ob teh vaših besedah, tudi Tolstojeva je, človek ne živi od skrbi zase, ampak od ljubezni, ki jo izkazuje drugim. Se potem povprašam ob tej preračunljivosti, je pa zanimivo, čeprav se včasih jezimo, zakaj je pot našega življenja takšna, da več dajemo, prejemamo nič ali zelo malo, ampak ko pogledamo, so prav tista leta, ko smo dajali, morda bili na voljo povsem za druge, kako z nekim odmevom od tistega časa, čutimo bogatstvo tistih let. Ne? Ampak mogoče je treba, da mine nekaj časa, da določena čustva uplahnijo. Pride pa vendarle nek biser, no, tudi iz tega služenja, ko se res povsem daruješ in imaš občutek, da ni prostora, pa morda samo zate v prvi vlogi. Ja. No, jaz imam dve težavi. Ena je, da si številk ne zapomnim in druga, da si grozno težko zapomnim avtorje, kdo je kaj rekel. Misli pa ostanejo, zato žal ne morem citirati, misel je pa takale. Človek preživi od tistega, kar dobi. Živi pa od tistega, kar daje. In mislim, da je to točno tisto, o čemer zdaj govoriva. Da imaš kvalitetno življenje, da imaš dobro življenje, to bo prišlo od tistega, kar daš. Ne govoriva o materialnem, govoriva o duhovnem, govoriva o podpori, govoriva o vsem tistem, kar se pravzaprav ne da zmeriti z neko posodo ali pa z nekim metrom. Gospod Marko, povabiva k sodelovanju seveda vedno z največjim veseljem tudi poslušalke. Poslušalce lahko pokličete, dve liniji sta odprti, 1-512-10-00 ali pa če pišete na naslov studio afna@ognisce.si, kolega Aleš je v režiji in bo najin koordinator tudi s temi vprašanji, res z velikim veseljem vabimo k sodelovanju, sicer pa z Markom nikdar ne zmanjka dobrih tem in vsebin, ki so vedno znova aktualne. In Marko, če se naveževa na to, kar sva ravno kar govorila, gradimo materialno, seveda ljudje potrebujemo neko varnost, tudi finančno, tudi da imamo nek svoj varen dom in stanovanje, to je danes za marsikoga tudi velika zmaga, če pride do svojih prostorov, ni več tako samo po sebi umevno, mnogi se trudijo, ampak kljub vsemu ni to edino, kar je treba graditi v življenju, to sva že rekla, kako k temu ali za to vzgajati svoje otroke. Prvenstveno so naše vdaje namenjene, ker ste strokovnjak z tega področja, z področja vzgoje, spodbujanja, odkrivanja talentov v vsakem človeku. Kako tudi to zgodbo vnesti v, bom povzela, vzgojo, da postanejo dobre osebnosti, ki so razpete na vse te razsežnosti, da niso samo v materialnem, ker je žal danes ta družba pač žal poudarja močno materialno. Je potrebna, je dobro, ampak še vse ostalo. Marko, kako vzgojimo takšne ljudi? Če imamo sami notranje bogatstvo, če sami živimo polno življenje, potem nam ni treba kaj pretirano razmišljati o tem, kako bomo to prenesli na otroke, ker to otroci živijo z nami, to živijo vsak dan. In to je najboljši način, najboljši način. Seveda nas skrbi, da bomo kakšne pomembne stvari pozabili ali pa, da nas bodo otroci ujeli v nekem trenutku, na katerega nismo najbolj ponosni. Lejte, vsi delamo napake. Tudi otroci morajo videti, da starši nismo popolni in da vseeno preživimo in da smo vseeno na koncu ugotovijo, da smo v redu starši, da smo v redu osebe, da smo v redu ljudje, da smo v redu sosedje, da skratka štejemo kljub temu, da nismo popolni. In tako tudi otrok od sebe ne pričakuje,
da bo poln in popoln vsak trenutek, ampak da so trenutki, ko dejansko nas presenetijo in rečemo, ej, pa to ne moreš verjeti, tale naš, kje je pa to pobral, ja le kje, doma, ne. Se doma otroci navzamejo tudi kakšne slabe lastnosti, seveda se je, pa radi pripisujemo, da se je nalezel nekje drugje, ne? Ampak to gre k tistemu, kar sem prej omenil, k napakam in ko sami ugotovimo, da sami uporabljamo, ne vem kakšne besede, ki niso najlepše, ne? Ali pa če imamo mal prekratko vžigalno vrvico, ne? Skratka premalo potrpežljivosti, se hitro vnamemo. Hitro, tako. Razunamemo. Hitro in otrok to tudi vidi. Ja, ne? Ja. In če ugotovi, da to svojo strast znamo uporabljati tudi bodi si pri delu, bodi si pri umetnosti, bodi si v trenutkih, ko se ukvarjam na šaljiva ali pa na živahne načine s svojimi otroki, potem bodo odkrili, to je pa res nekaj dobrega. Samo vprašanje je, kdaj in kje bom to uporabljal. Ne, ne bom ves navihan med vožno v letalu, ne? In preveril vse verzije, kaj se zgodi, če začnem vpiti, da je bomba, ne? Ker pol bo totalna panika. Takih stvari se morajo otroci naučiti pa doma, da vedo kaj, kdaj, kje. Če vzamem preprosto primerjavo, mnogokrat starši rečejo, pa ne, koliko star otrok ne gre z mano k maši. Kaj je smiselno? Kdaj bo imel otrok kaj od tega in kdaj bom jaz kaj imela od tega tudi, a ne? Skratka, bo samo skrb, kako se bo otrok obnašal, pa kako bo vse to občestvo gledalo na tega otroka in kako ravnat. No in ko rečem staršem, lete, če je vaš otrok preživahan, pošljite ga ven. Naučite ga samo sledi, ko vidite, da ne more več pet ven, teci dvakrat okrog cerkve, pridi nazaj, usedi se, tiho bodi, ne komentira in zdrži, probaj zdržati do konca, je zadeva zelo enostavna, za mamo in za vse ostale. A ne? Otrok je res, da zgrešil nekaj vsebine, ampak gre za to, da se pridruži tem aktivnostim, da se zna socialno obnašati, da vidi, da če drugi vsi vstanejo, da bo otrok tudi vstal. Da če se drugi vsi usedijo, da se bo otrok tudi usedil. Ne? Da ni to nekaj po, skratka, prilagajanje. Tak otrok se bo kasneje prilagajal lažje tudi v prometu. Ko bodo vsi hitreje vozili, bo on hitreje vozil in ko bo šla kolona počasneje, bo on tudi v koloni počasneje s primerno medsebojno razdaljo. Ne bo ves čas nihal naprej pa nazaj, pa en mu takoj na odbijaču vozil, pol pa 100 metrov zade in delal zamaške in tako naprej v prometu. Ker se je naučil biti del te večje druščine, v kateri se ta hip nahaja. Enako je za delo v razredu, zdaj se zdi, zdaj se vstane, zdaj gremo v drug razred, v drug prostor, zdaj imamo zvezke, zdaj delamo samostojno, zdaj delamo s sosedom. To so lekcije, ki se jih otroci naučijo pravzaprav z nami. Preden gredo v šolo. Marica Zblok, naša zvesta poslušalka, na jo je poklicala, verjamem, da s kakšnim tehtnim vprašanjem. Marica, lep pozdrav, dober dan. Lep pozdrav obema, upam, da se razumeta notranjsko norečje. Zelo dobro, Marica, brez skrbi. Ja, upam, da glas na vašem radijskem sprejemniku ni vendarle previsok, preglasen, sicer nas bo motil, Marica, če imate v bližini, dajte ugasniti ali pa gumb zmanjšajte, se bomo bolje razumeli. Tako, Marica, hvala lepa. No, smo že nazaj. Povejte, Marica. No, se glih malce od cirkve. Ja. Naš to velike fant je pa dober, mislim, matematike, računak. Pa pravi, no, mami, pa zakaj mi sam dinarčke dajamo, dobimo pa nečne. Ja, pa včasih, kater greh mi danes spod, pa me razložim, pravim, lej, imaš varnost, če verjameš, da imaš očeta v nebesah, da gre pa vsod s tabo in če tudi če umreš, boš k njemu prišel, pa očita, da imaš doma,
Če se ne treba, ne čupati prav, tla je varnost, zakaj ne stajtijo naj? Takrat, kada bojo najbolj govorili, mir in varnost pride. Bili prejšnji teden v Evangeliji. No, pa en sajc sta bila nemogoča, pa punčke, pa eno lajto mlajša. To je bilo smijala, pa drezala se. No, zdaj pa že boljše. Zdaj smo šli sami, sem šla jaz z njime. Sta bila čist tihu, neč se drezala, neč po cerkve hodila, sam zvijala, pa glavo, sem glavo, ke, pa sem jih kar pestila. No, in sta prestala. Marica, dobro delate. Hvala lepa za vaše izkušnje. Komentar, gospod Marko. Ja, kadar otrok takole vpraša, zakaj samo dajemo, je treba povedati, kaj dobimo nazaj. In lahko naredimo vedno primerjavo tudi, kaj se zgodi, če otrok nekaj išče, nekaj, kar se mu zdi zelo pomembno ali pa zelo dobro zanj. Kaj bo naredil? Kako do tistega pride? Ja, ponavadi je treba dati denar. Gre za to, da se izmenjuje, za izmenjavo gre. Nekaj daš in nekaj dobiš. Če drugega ne moreš dati, pač daš denar. A ne? Če lahko podariš kaj drugega, zdaj smo videli ob teh poplavah, so ljudje podarili od prikolic za bivanje do gradbenih strojev, svoje znanje, svoj čas, svoje spretnosti, vse in tudi denar. Denar je, pač povemo, najbolj je tako univerzalno sredstvo, ne? Nadomešča nekaj, za denar lahko neke druge stvari se da najlažje zamenjati, no, pri denarju. Za tisto, kar res potrebuješ. Zato damo denar. A ne? Počasi kasneje bo pa tudi čas, da boste otroku povedali, da tudi cerkev funkcionira tako kot ostale inštitucije. Da ne pade denar z neba, niti v cerkev ne. A ne? Da mora zadeva delovati tako, da je treba imeti nekaj sredstev, da stvari sploh delujejo. A ne? Pa ko boste videli prvič, ko jo obnavljajo, no, od kje bo? Kako se zdaj to obnavlja? Kdo misliš, da je dal denar? A ne? In otrok išče in razmišlja in brska in kaj se da naredi. So izkušnje o tej vpetosti v skupnost. Tako, da ve, da pravzaprav nobeden ni sam. Ne skrbi samo zase, ampak za dobrobit celotne skupnosti, ja, kar smo res. Kakorkoli obrneš, pri nas je tako, tudi socialni sistem, ta z zdravstvenim zavarovanjem in tako naprej je tak. Ponekod druge, ne vem, če vzamemo Ameriko primerjalno, imajo ljudje grozno slabe izkušnje, zato ker pač si ne uplačujejo, ker ni še nujno, a ne? Ko pa je stiska, so pa računi astronomski. A ne? Tudi si ne predstavljamo, da otrok gre na fakulteto in je dolžan za eno veliko stanovanje denarja državi. Pri nas pa rečemo, se pa že razburimo, če je treba neke stvari plačati. A ne? Ja, skratka, sistemi so različni. In otroku pač pomagamo, da dobi uvid. Kar se denarja tiče, pa to eno od takih univerzalnih, no, da se zamenjati za mnogo stvari. Denar seveda vsega ne more kupiti, ampak precej stvari pa lahko zamenja. Zato ga damo, da se bo tam, kjer je potreba, iskalo in dobilo tisto, kar je najbolj zaželeno, kar je nujno. Imava že novo vprašanje, ampak vseeno, Marko, to vprašanje je pa napisano tako. Vseeno morda še, če se navežem, samo še eno istočnico iz prejšnjega vprašanja, ko je Marica povedala, kako poskrbi za to, da se otroke počasi umirjata, sta pozorna tudi na okolico, se učita tega vedenja pravega, tudi v cerkvi, ko je maša. Zakaj je to dragoceno, pravite, ker se s tem učijo tudi socializacije, kako v prometu, kako sicer v ostalih situacijah, ker velikokrat pa videvamo starše, ki pa kar pustijo, da so otroci v svojem svetu. Zakaj to ni dobro? Potem vem, da ste že v oddajah govorili, dokler so majhni, se nam zdi to majhen problem, kaj pa potem? Tako. Ja, večji otroci prinašajo večje probleme, a ne?
In žal je tako, da če bomo pri manjših otrocih ves čas iskali razloge za to zunaj otrok in pokrivali njihovo neprimerno vedenje ali in jih zaščitili pred posledicami. A ne? Pa popuščali. A ne? Pa popuščali in tako naprej. Lejte, pač v tem obdobju mlajšem potem iščemo razloge, kdo drugi je kriv. A ne? A v takim vzgoji se zna zgoditi, da ko bo otrok najstnik, bomo iskali pa pravnika, da ga bo otroka ščitil pa ne pred razlogi, ampak pred policijo pa pred centrom za socialno delo. Zato je vedno odgovornost, potem šele pravica. Točno ta vrstni tako, red smo zamenjali. Točno tako. In to, da mi vidimo otroka, da se že prilagaja, v tem je ves čar, če gledamo današnjo šolo, najhujše stvari, ki se zgodijo v šoli, tisto, kar je najbolj moteče pri pouku za vsak razred, za vsakega učitelja, za vse sošolce, je eno od sošolcev, ki se ne obnaša prilagojeno, se ne prilagaja. Ko drugi molčijo, on govori. Ko drugi stoji, mislim, se ustavi, on skače v krog in podobno, a ne? Jezika in take štorje, če bi bil, ne gre za to, da je poslušen kot ovca, ne mešati tega dvojega, ampak gre za to, da je usklajen z vsemi ostalimi, a ne? Ne vem, primer sem videl, en tak komentar je bil, na to, da sta dva človeka, sta pač zamudila potniško ladjo, velika ladja s 3000 potniki, v več mestih so se ustavljali in sta zamudila. Odhod ladje, ja, a je ladja čakala dveh, ja, ni jih čakala. Sta morala pač na naslednje pristanišče priti sama po suhem ali kakorkoli, a ne? Skratka, pravila so bila tu jasna. Jasna. Mogoče bi bilo dobro, če bi takšna jasna pravila postavili tudi v ostalih vidikih življenja, ja, in jih upoštevali, kar je pa ključno. In posledice te morajo doleteti. Tako, in posledice nosi ta, ki krši, ja, neka osnovna pravila. Ta, ne pa vsi ostali. Ja. Pri nas pa, če nekdo krši, bodo vsi ostali bodo nekako bremenjeni, pa lahko bi še vsi ostali toliko naredili in tako naprej. Ne? Imamo kar težave s tem. Ja, zaščititi, vedno zaščitimo tega enega, ki se ne obnaša prilagojeno. In imamo nič koliko primerov v zadnjih letih? Ja. Uh-huh. Veliko težavnih situacij za to nastane in potem vedno naredimo velike akcije, kaj bomo zdaj naredili, spremeni se pa pravzaprav zelo malo, ker se ne spreminja na tistih nivojih, kjer bi se morale zadeve sistematsko reševati, ne? Da bi posledice dejansko prišle do ljudi, ki so zakuhali težave. Uf, dobra tema, bi lahko zdaj še pol ure nadaljevala, zato da nam to pride v pot zavest, da imamo najprej odgovornost, pomen vključenosti, potem šele, ne, da se zavedam tudi, če ne vzdržujem, če nisem vključen, razumljivo, pridejo posledice in te nosim. Dobro, Marko, greva naprej, ker imava vendarle poslušalce v prvi vrsti, oni zastavljajo vprašanja in določajo vsebino. Takole piše, poslušalka je verna, vendar introvertna, torej zaprta oseba, težko gradi in razvija odnose. A, poslušalec je to, podobna je njemu tudi žena, kako kljub temu poskrbeti za ta vidik življenja in ga prenesti otrokoma, ki pa sta najstnika. Aha, torej starša, sta bolj zaprta, ampak vendarle, rada bi pa, ne, da bi bila pa otroka drugačna, kar je zanimivo. Ja, hvala lepa za vprašanje, ki se zelo dobro navezuje na najna uvodne razmišljanja. Zdaj, z tistim običajnim zgledom to ne bo šlo, ker ne bosta kar naenkrat postala vsa živahna, razmigana, a ne, odprta navzven. Tudi ni treba, a ne? Tudi ni treba. Pač je pa glavno sporočilo, ki ga morata najstnika dobiti, je, da pri njima, pri starših, je ta vera, je to bolj kot morda pri komu ostalem, bolj to intimna zadeva.
bolj je to njihovo, bolj se dogaja znotraj. Povedati jim tudi nekako, da je kar nas kar nekaj ljudi, ki imamo notranji svet, morda celo večji od zunanjega, ne? Skratka, se veliko dogaja znotraj osebe, ampak tega ni videti, ker se vse ne pove, vse ne v domačem okolju. Je pa možno te stvari razpravljati, to je okolje, kjer je varno, kjer se lahko pogovarjamo in če sta otroka najstnika in če sta različna po spolu, morda si bo kdo izbral drugega starša kot zaupnika, kot ta drug otrok, lahko si oba izbereta istega in to ni nič narobe. Ni, zdaj, nekdo, ki bi morda bi otroka izbrala, zdaj si izmišljujem, oba bi izbrala očeta, ne? In mama bi bila pol pa užaljena, jaz sem mama, jaz sem toliko vložila, zdaj se pa name ne obračata s takimi zadevami. Zato ima moža. To je partnerstvo, v katerem se mislim, da se premalo pogovarjamo in kako so stvari razdeljene in da ko bomo pošteli do konca, ko pridemo sami do konca življenja in če pogledamo, koliko so se naši otroci obračali na nas, na enega ali drugega, bomo odkrili, da je bilo to v različnih obdobjih zelo različno. In morda, če bi lahko naredili kakšen seštevek, jaz verjamem, da nazadnje se stvari tudi precej izenačijo. Otroci, vsak iz lastnega primera ve, veliko sprašujejo, zelo dobro opazujejo. Predvsem so pozorni na to, kakšni so naši vidiki ali pa kako mi razbiramo druge osebe, kako se znajdemo v odnosih, kaj nas zaboli, kaj nam ni povšeči in podobno. In kako želimo pa si, da bi bili otroci pa odporni, da jih vsaka stvar ne bi takoj prizadela, da se ne bi uprli na vsako besedo, ki je izrečena. Sej veste, dostikrat si želimo, da bi bili otroci bolj pripravljeni za življenje, ja, kot smo sami, da bi bili odpornejši, da bi vedno videli pozitivno plat. Vse tisto, ne, česar sami ne zmoremo nositi. In vprašanje razumem sama, kako torej pa vendarle otroke spodbuditi, naj vstopijo v odnose, naj bodo odprti. Če pa ne, starš ni takšen, če nima zadrego, težje gre v navezo z ljudmi. Prav konkretno to vas sprašuje, Marko. Konkretno, a obstaja kakšen recept za to? Ja. Kako pač dati nekaj, kar ni v meni? Vem pa, da bo otrokom zelo koristilo v življenju. Obstaja. Aha, no, krasno. Obstaja. To je komunikacija, ki jo jaz lahko odprem z otrokom. In jo odpiram z vprašanji. Z vprašanji odprtega tipa. Če se z otrokom nekaj dogaja in se mi zdi, nekaj je v šoli, recimo, zmišljujem si, in se mi zdi, da otrok tega ne pove, zato ker je ravno tak kot jaz, zlepa ne spravi ven iz sebe, a ne? Potem jaz lahko sprašujem po tistem, kaj se je danes najlepšega zgodilo, če začnem na tak način, pade takoj obramba dol, ne? Neha skrivati otrok, kaj se je slabega zgodilo, ker očitno potem niti ne sprašujem. In kasneje, ko pogovor že teče, ko je že otrok povedal, tole je bilo krasno, tole je bilo v redu, dobro, zdaj pa še drugo stran, kaj se je pa zgodilo, ker ti ni bilo najbolj všeč. Ja, pa nekaj tazga je bilo v razredu, aha, koliko od tega mi pa lahko zaupaš? Vprašam, koliko mi lahko zaupaš? Povem, da ne pričakujem, da zdaj bo pa izliv otroku vse, kar se v njem nahaja, ampak ne odmeri. No in ko pove nekaj, jaz lahko postavim še eno vprašanje naprej in potem stvari kar tečejo. Veste, če nisem preveč usiljiv, preveč radoveden in če postavljam ta prava vprašanja. Ta prava vprašanja imajo vedno isto začetnico, to je na črko K. Kaj se je zgodilo, kdaj se je zgodilo, ne? Kaj bi pa lahko naredil, ali pa kaj si pričakoval, kaj od teh besed te je najbolj prizadelo, če je mu nekdo otroku nekaj rekel nekaj takega. Kako boš pa zdaj jutri, če sta se danes s sošolcem, ki sta si blizu, sta se nekako sprla, kako boš pa jutri načel pogovor, kakšne so možnosti,
koliko si sploh želiš z njim govoriti in tako naprej. Lejte, na tak način lahko pridem pri otroku do tega, da si otrok prvič, da se odpre in drugič, da si naredi načrt. In eno od teh načrtov, ki ga otroci potem znajo sami izdelati, je, jutri bomo kar rekel, ti včeraj so pa malo zabluzila, ne, recimo, lahko čisto v tem najstniških besedah, sva pa nekaj sva zgrešila, kako bova midva tole zdaj reševala? Lahko samo rečeva stop, konec, nehava v tem brskat, lahko rečeva oba dva, meni je že žal, da se je tako končalo, če bi prej vedel, niti ne bi, ne vem, nečesa rekel, ne bi nečesa vprašal, karkoli že, a ne? Zato, ker je prijateljstvo ali pa ta najin odnos, se mi zdi pomemben, jaz se dobro počutim s tabo, se ni treba, da gre za velike izlive. A ne, koliko mož svoji ženi nikoli v življenju ni reklo, rad te imam. Pa je vendar dobila tisoče sporočil, da jo ima rad. Ampak nikoli s to besedo. Zmeri z drugimi besedami. In to, da nekoga pogrešamo, da si želimo njegove bližine, da povem, drug teden imamo uno, a bova stvari skupaj, to je jasno sporočilo. Jaz hočem biti s tabo. Jaz si želim biti s tabo. Jaz, a ne, če povem za načrtev naprej. Če pa jaz rečem, če mislim, da trenutno ne moreva komunicirati, lahko pa rečem, zdaj sva sicer malo tako, malo sva zgleda skregana, ampak teva malo počakati. Vsak dan te bom prišel vprašati, a sva še skregana, je v redu. Vsako jutro te pridem vprašati, a sva še skregana. No in se ne moreš, se to preprosto, se ne izide, ne gre, ne gre skozi. In tudi ta drugi se šel zbrega, da je nekaj, ne lomika. Ja, hvala lepa, Marko. Skratka, v pomoč staršema, ki pravite, da sta bolj zaprti v sebi, z otrokom smo pa lahko odprti in tudi to je osnova za graditev odnosov, dobiva na nek način recept, kako si lahko izmenjujemo, si zaupamo in to potem prenaša tudi na ostale odnose. To je pa čez konkreten nasvet. Ja. Tako, ne pozabiti, vprašanje na k, zelo uporabna stvar. Imamo telefon, Aleš iz režije sporoča, da imava nov klic. Poslušate oddajo z Markom Juhantom. Dobar dan, pa komu na drugi strani? Dobar dan. Dobar dan. Dan. Vojko. Lep pozdrav, ja. Kar vprašajte. Ne vprašaj, jaz vam povedala eno resnično zgodbo. Poslušamo. Od bratca. Naju dve še ni bilo na svet, ne? In so bile obe stare mame še žive. Pa so se ne kregale, so se zmenjavale. Enkrat je ena peljala bratca v Hmaši, ne? Enkrat druga. In največ krat, ki smo stanovali pri Dolgem most, stara mama je bila pa na dobro tam pri Ljubljan. Pa je rekla, sem prišla po Francita, ne? Francija, drugač moj bratec. In je rekla mami, ja kam bo pa šel? Ja Hmaš, da sem nazaj prišla. Pa prašala mami, staro mamo, kako je pa bil kaj Franci, veš, tako je rok se skup držal, pa pridan je bil, nič ni nagajal. In tudi zdaj je oba dva sinova, pa on ga, no, tri otroke ima. Ampak te večje dva je lepo vzgoju, ne, ta starejši, ta mlajši je pa malo drugačen po, ne, se je malo drugačen. Ker pol ne moreš ti, ker enkrat zrasijo otroci, drugač pol mislijo, pa obnašajo se, ne? Ja, ja. In z mojim sinom imam iste probleme, ne? Jaz hodim Hmaši, ne? Tako nedelo grem Hmaš, če ne morem po radio poslušam ali po televiziji, zdaj, ki je po televiziji. In pravi, mami, petri Hmaš, da pa imaš od tega, če moljš, ne? Kaj tih bot in mene pust prmah, če ti ne maraš, jaz molim za njega vsak večer. Ja, ja. Zdaj, enkrat bo tudi njega pamet srečalo. Tako mislim jaz, no? Ja. Tako je moje mišljenje. Ja. Hvala lepa, hvala za vključenost, ja, Marko. Zdaj, glede na to, kako se obrne na vas, ne, jaz mislim, da gre malo za obrambo in malo za slabo vest. A veste, in pol mladi fantje v takem primeru, ko ne vejo, kaj točno bi, sledi vedno ista reakcija, napad.
Tako se pol relativno varno počuti. Sem pa prepričan, da imate prav. Prvič, ko bo mečkano bolj hudo, bo našel svojo pot, tako kot ste jo našli vi. Marko, iskrena hvala za sodelovanje, da tako na hitro vendarle date tisto jedro. Zdaj pa še eno vprašanje, morda v povezavi šolo. Šola je, ima svoje okvire. Vsem način, kako se šola odvija, seveda ni najbolj pogodu, kar pomeni, da so otroci, katerih sposobnosti se lepo razvijajo v šoli in so otroci, ki jih pa ta šola pač ni tako ustvarjena, ne po njihovi meri. In njihovi talenti morda pridejo lahko do izraza šele poznaje. Imamo ene in druge in zato so tudi izkušnje šolo verjetno tako različne. Kakšen nasvet, če lahko dava kakšnega ob zdaj začetku šolskega, katehetskega leta dati? Torej tisti, ki se dobro vključijo v šolo, krasno, kaj pa za tiste, ki čakajo na svojo priložnost? Ja, pomagati jim pri tem čakanju. To pomeni, da pri tistih otrocih, ki niso najbolj zadovoljni s šolo, se še toliko prej začnemo pogovarjati o poklicih, o tem, kaj si želijo početi v življenju. Ne govorimo o poklicni stopni. Ja? Biti zdravnik je tudi samo poklic. Ja? To je eden od poklicov. Ne? Ja? Hočem povedati, stopna ni ta hip tako pomembna, ampak kaj si otrok želi, kaj bi rad počel. In te svoje možnosti za to, da bo dosegel, se lahko gremo pogledati potem, ko je toliko star, recimo 4., 5., 6. razred, gremo lahko pogledati na strani Zavoda za zaposlovanje, za kakšna izobrazba je potrebna za določen poklic. In potem otrok ugotovi, da bo vseeno treba nekaj znati, čeprav si misli, da to pa res ni noben problem. jaz živim v kmečkem okolju, pač je nekaj velikih kmetij še in vsako leto, zdaj, ko koruza dozoreva, ne, to je cela znanost, kdaj je čas za siliranje. Ne takrat, ko sosedje, ampak kdaj je tvoja koruza zrela za siliranje. Sorta, ki si jo ti posadil, ki jo imaš ti tam, mislim. No in zato je potrebno veliko znanja. In kmetije, ki so najbolj uspešne, imajo zelo izobražene nove gospodarje. Imajo fakulteto. Včasih celo oba. Nekoč je pa veljalo vse za kmeta, se ni treba kaj dosti vedeti, ker se je stvari delalo pretežno tradicionalno in se je tudi tradicionalno odvijalo, ne vem, če vzamem. Kolobarjanje je bilo prej na 4 leta zaradi različnih, zato da so se razni žužki in tako naprej izumrli, da se niso mogli prenašati naprej na nov pridelek. Danes temu ni tako, danes marsikaj gre na 2 leti, pa si pomagajo malo s kemijo, po drugi strani pa naredijo analizo zemlje, točno s čim je treba dognojiti za specifičen pridelek. No in, lejte, zato moraš pa že kar nekaj vedeti. Moraš tudi vedeti saj toliko, da veš, da je treba vprašati, da je treba raziskati, da ni kar nekaj na pameta, ne? Koliko se je spremenilo? Včasih so vse seno odpeljali domov in se s tem zmanjševala količina zemlje pravzaprav, ne? Zdaj dosti krat pustijo, ker ni živine, da bi točno, da bi to bil nastil, recimo, ne, seno, mislim, suho slamo, recimo, odžit, danes se ostane na polju, zato, ker je to pač del gnojenja. Lepo pognoji, ja. Ja, ja. To me je, mislim, da 30 let nazaj naučil človek iz Dalmacije, kjer seveda niso imeli toliko rodovitne zemlje, ne, to so bile zaplate bolj potem v notranjosti, prav čud morja in tam so prav na ta način poskrbeli za neko rodovitnost. No in niso grabili, pri nas so bili grabljice in tudi cela tradicija, kultura s tem povezana tam pa ne, ne drugačen pristop. Če ne ni zemlje, ja. Ja, ja. A ne? No in, če jaz grem z otrokom potem gledati, kaj potrebuje, a mu ni treba nič rešiti, a vidiš, da je moraš biti pa pridn v šoli. Mi ni treba tega reči, ampak bo skušal kar čim več, najbolj. Važno je, da mi ne postanemo ubijalci sanj. Da ne rečemo, jalej, takele ocene imaš, se ne delaš, se nimaš nobenih učnih navad, kako pa ti misliš, da boš tole postal?
Kar pozabljamo, da včasih kakšen otrok zdrsne v svojem šolskem delu in tako naprej. To, ampak teh se še zavedamo. Za takih primere, za take primere, to si zapomnimo. Zlepa pa ne slišimo ali pa ne beremo o otrocih, kjer je šlo pa v drugo smer, ker naenkrat je začel delati in funkcionira na novem nivoju. Ogromno jih je, veliko jih je in so v višjih razredih uspešnejši, v srednji šoli še uspešnejši in če grejo študirati, bojo še bolj uspešni, ker so sistemi dela pač čisto drugačni, so jim bliže. Govorim tukaj še posebej o fantih, imamo pač ene specifike, kar se učenja in dela tiče. Ne? Torej, podpiramo otroka glede na to, kaj si želi delati v življenju. In če menja, kar si želi delati, je še dobro, da si želi kaj zamenjati. Da ga enkrat zanima ena stvar, drugič druga, tretjič tretja. V prihodnosti bo vse manj zaželeno, da človek ostaja 15 let na istem delovnem mestu, ker to pomeni, da je zastav, da se ne razvija več. To ni za delodajalca, ni najbolj spodbudna informacija, ker se bo poznalo tudi na denarnici. Medtem, ko otroci, ki bodo spreminjali, ki bodo iskali, bodo tudi menjali službe kasneje, menjali bodo ne službo kot tako, ampak tudi delo, vendar bodo izkušnje iz prejšnjega dela prinesli v novo okolje in jih tam uporabili na najboljši možen način. To pa je tisto, kar si vsakdo delodajalcev tudi želi. Marko, avtoriteta. Včasih, ko govorim s kom, ki dela v šoli, nekateri pravijo, da si avtoriteto lahko sam učitelj zgradi, drugi pravijo, da so povsem podrejeni. Kakšno je pa vaše mnenje, da je učitelj vendar najbolj v službi otroka? Kakšno stališče, da bi imeli tisti osnovni vidik, no pa če so zdaj najprej v šoli, potem pa se lotimo še staršev? Moje pristno mnenje je, da to, da si učitelj lahko sam zgradi avtoriteto, govorijo tisti, ki že 20 let niso stali pred učenci in dijaki. Bilo je nekoč, ko so imeli tudi drugačne možnosti. Zdaj se, sicer se na veliko naklada o tem, kakšne vse možnosti ima šola in tako naprej, vendar v izvedbeni verziji zelo malo krat doživimo, da ravnatelj, minister, zavod za šolstvo podprejo učitelja. Praviloma, ko nastanejo stiske, podprejo starše in se zadeva nekako na spravi na hrbet učiteljev, ki seveda zato odhajajo. Zakaj imamo tak minus pri manjkljaju učiteljev? Ker to ni več poklic, ki bi bil, kjer bi te nekoč te niso spoštovali učenci pretirano, zdaj te ne spoštujejo več starši, marsikje niti ne lastni šefi, da ne rečem ministrstvo ali pa zavod za šolstvo, ne dobiš tistega, kar bi naj bilo. Ne dobiš podpore, ki jo potrebuješ, ne dobiš. Dobiš polena oziroma si zelo hitro obsojen na to je problem šole. To je problem tega, problem onga. Hkrati pa seveda potem potegnajo na plan tisti, ki radi kritizirajo šolstvo, bodo potegnili najhujše dogodke, ki nikakor ne sodijo v šolo. To bodo potegnili na plan. In obravnavali kot je tega neznansko veliko. Pejte vi v en šesti razred, takrat, ko je normalen pouk, enkrat sredi oktobra ali pa novembra, pa boste videli, kako stvari potekajo. Ne? Ob toliko in toliko otrocih s posebnimi potrebami, ki nekateri blago rečeno tudi ne sodijo v redni šolski program v večinsko šolo, ne? Ampak sistem je tak, kot je in še več reklamiramo, da bomo o inkluziji in tako naprej. Sistem je pa omejeno narejen za zelo specifične učence in zato ne more delovati. Ja, ker ste že opozorili danes. Torej, Marko, če bi lahko v minuti dali nasvet učiteljem, učiteljicam, kaj bi jim rekli?
Imam eno knjigo, ki nosi naslov Punce glavo gor. Torej, biti ponosen na svoje delo, biti ponosen na to, kar bo nastalo, rezultati pridejo šele kasneje. In praviloma bodo rezultate prebrali od slabih učencev, tistih, ki niso najbolj uspešni v šoli in ki jim delajo težave. Ti se bodo na nje čez 10 let na ulici obrnili, bodo zamenjali stran ulice, da bodo rekli, učiteljica, dober dan. Z vsem spoštovanjem, ki ga zdaj ne dobijo, ga bodo dobili takrat in z veliko ponosa bodo prikazali svoj pridelek v vozičku ali pa fantje s kakšnimi ključi poropotajo, da vidiš, kakšen avto imajo in da so po njihovih kriterijih uspeli v življenju. Dosti krat tudi rečejo, a ne smo bili grozni. In potem učiteljice danes pa učitelji rečejo, ja, takrat smo mislili, da je tako, ja, ampak veš, zdaj je slabše, ne? Zdaj je huje. Torej, dodatnih spodbud bodo deležni. Kasneje, plača pride ne konc meseca, ne na začetku meseca, plača pride čez 10 let, verjemte mi. Ko generacije odraste. Točno tako. Torej, Marko, knjiga Punce glava gor. Glavo gor jo priporočamo v branje. Nekaj na svetu morda bo pa lažje steklo, staršo se pa naslednjič dotakneva velja. Mogoče zdaj samo rečemo, vzgajajmo doma v svojem okolju, v šoli prepustimo, da imajo tam učitelji svoje mesto. Marko, vi povejte, no jaz še nisem stala v razredu za to. Ja. Ampak me zanima, če lahko vem, da je včasih zelo zahtevno, morda prezahtevno, ko takole od vas želim, da izoblikujete nek stavek, ki bo zaobjel vse, vemo pa, da je zelo kompleksno področje tudi šola. Ja, če učitelj pripravi pouk z razmišljanjem, kako bi ujel v dogajanje še tistega enega ali dva učenca, ki največkrat zmoti ta pouk, potem zna biti, da bo uspešnejši, kot bi bil sicer. To pomeni posebno pripravo, pomislim, kaj bo počel, če bodo ostali 40 minut ali pa 30 minut brali in iskali nekaj, oblikovali, ta eden ali dva ne bosta. Ono, da bosta že prej končala, pomisliti moram, kaj jima bom dal za počet, v času, ko bodo drugi dokončevali šele svoje. In ne pričakujem, da boste imela briljantne izdelke. Ne? Če začnemo graditi odnos, je že to veliko. Znanje je šele kasneje na vrsti. Marko, najlepša hvala tudi za tokratno sobotno srečanje. Kot rečeno, čas kar poleti v družbi z vami. Hvala, ker vendarle si vzamete čas in svoje izkušnje, modrosti strnete, zapisane so v številnih vaših knjigah. Marka Juhanta lahko čez 2 meseca znova kaj vprašate, ker si vzame čas, za kar smo mu hvaležni, tudi za obisk naših radijskih prostorov. Marko Juhant, vse dobro in tudi vam uspešno leto, ker vem, da vas marsikje že težko pričakujejo. Hvala tudi vsem poslušalcem. Ja, se vidimo nekje na šolah, v vrtcih in še kje druge. Pozdravljeni. In čez 2 meseca znova tu. Zmenjeno. Srečno. Nasvidenje. Za življenje. Specialni pedagog Marko Juhant.